Pred parimi meseci me je Rok Turk povabil, da grem z njim na prevzem novega Tucsona N-Line. Danes pa imam jaz tukaj tudi svojega, zahvaljujoč avtokadivcu. No, v bistvu ni moj, ampak je od avtohiše Kadivec. Ampak se nima veze, ta teden je moj in sem z njim preživel že kar nekaj časa, prevozil kar nekaj kilometrov in ga tudi dodobra spoznal, tako da vam lahko danes dam en ful dober review tega avta. Pa če se dobro spomnite, že prvi Hyundai, ki sem ga testiral pri avtohiši Kadivec, je bil Tucson. Ampak tega tukaj zadi so pa še malo spedenali pri njihovem enoddelku. Zunaj je dobil kar nekaj kozmetičnih dodatkov, da zdaj izgleda še bolj agresivno, pa tudi v notranjosti je en kup bombončkov. Mah, kaj bombončkov, kar čokoladic bom rekel. Pa ni vse samo šminki, malo so spedenali tudi podvozje pa krmiljenje, ampak do tega pridemo kasnej. Meni se zdi kar fair, da začnemo na sprednjem delu, zato ker je tukaj doživel kar nekaj sprememb. Prva stvar so tele LED dnevne luči, ki so v obliki bumeranga, pa tele polne LED luči, ki imajo zdaj zatemnjeno črno ohišje, tako da poskrbijo za malo več kontrasta. Naslednja stvar je pa tale ogromna mreža za zajem zraka, ki je zdaj v grafitno sivi barvi. Pa tudi sam styling celotne sprednje maske je zdaj malo bolj agresiven. Tako, paše mu. Pa poleg tele ledice najdemo še meglenke, ki v bistvu pri počasnejši vožnji osvetljujejo ovinke. Tudi na zadku je tale Tucson pridobil na športnosti. Zgoraj takoj vidimo črn spoiler, ki sicer pri tej barvi ne izstopa tok, ampak če bi bil mogoče bele barve, bi bil pa res en hud kontrast. Pa tudi tale difuzor kar malo spominja na i30N, sicer ni tok izrazit, ampak kaže tiste znake. Pa tudi tukaj iz strani izgleda res pošastno. Črna ogledala se lepo skladajo s črnim spoilerjem, pa tudi tale črna platišča dobite pri tem paketu. Pa pri teh platiščih se bom še malo ustavil. Oblečena so v kontinentalove gume, ki v mokrem res odlično držijo, v suhem pa itak. Pa tukaj je ena značka N-Line, ki ga zelo hiter izda. Ok, zunanjost smo zdaj na grobo obdelali, zdaj pa je čas, da vam pokažem notranjost. Tukaj je pa enih par hudih stvari, ki vam jih hočem pokazati. Vse v notranjosti sploh ne vem, kje bi začel, ampak bom kar tukaj pri meni. Volan je v bistvu dosti podoben navadenmu, razen tega, da je oblečen v perforirano usnje, kar daje malo bolj tak športen občutek, pa ima rdeče šive. Tukaj pri števcih ni nobenih sprememb, tudi tale infotainment je popolnoma enak. Ena huda zadeva, ampak res huda zadeva je tale avtomatski menjalnik, 7 stopenj, ampak kar je pa najbolj noro, je pa kako zgleda tale ročica. Perforirano usnje, en značka, rdeči šivi, meni je vrhunska. Tukaj ima en kup kontrol, elektronska ročna zavora, vozni profili, dvama sicer normal pa sport, pr sport se v bistvu motor malo bolj odziva, stopalka je malo bolj občutljiva, pa tudi volan rata malo bolj obtežen. K N-Line dodatkom v notranjosti spadajo tudi tele aluminijaste pedalke, tako da je tukaj res eno športno okolje, pa tele sedeži, ki so oblečeni v delno usnje, pa Alcantaro, tukaj ima je celo ta N napis, tako da jaz tukaj nimam nobenih pripomb, meni je to res vrhunska notranjost. Pa za tak športen občutek je v bistvu cela notranjost velika ne v črni barvi, ampak za malo več občutka prostornosti pa poskrbi tale panoramska streha, ki je premična, sicer je lahko potem tudi zastrete, če je premočno sonce, ampak meni je kar must have v tem avtu. Zdaj pa nas čaka še vožna, udobje, vsa oprema, ki jo najdemo tukaj noter, skratka občutki. Jaz moram reči, da sem se med dolgo vožnjo počutil zelo sproščeno, vsa ta dodatna oprema, ki jo ima res pripomore k temu, da je avto bolj varen, imaš občutek, da je res tak sodoben, napreden. In če začnem kar pri teh varnostnih sistemih, med drugim ima tale bliz, ki zaznava avto v mrtvem kotu, pa lane assist, ki vas drži na sredini pasu, pa potem tudi spredaj ima senzor, ki zaznava varnostno razdaljo, tako da če imate premejhno ali pa če ste tik pred trkom, vas bo avto opozoril. Tako da res je pameten, varen, tako da z tega vidika ima vse pokrito. Zdaj pa k voznim lastnostim, sami vožnji, najbolj da začnem kar pod pokrovom. Tam se skriva 1,6 litrski dizelski motor, povezan je 7-stopanskim avtomatskim menjalnikom z dvema sklopkama, deluje zelo uglajeno, zelo mirno, nič ne cuka, res lepo prestavlja. Poraba se giblje nekje okrog 6 litrov, kar se meni zdi čist sprejemljivo za tako velik avto. Sem pa prebral, da je na voljo tudi opcija z mild hybridom, se pravi, da imate še dodatno električno baterijo noter, s tem pa zna biti pa tudi poraba še malo nižja. A tako, kot sem že prej omenil, ta Hyundai ni dobil samo kozmetičnih dodatkov. Pri enodelku so malo posodobili tudi podvozje pa krmiljanje. Podvozje je zdaj malo bolj športno nastavljeno, malo trši, je malo bolj čvrst po ovinkih. Krmiljanje se pa tudi obteži pri pritisku na driving mode gumb,
v sport programu. Moram pa pohvaliti, da so mi pri avtokadilcu dali zelo bogato opremljenega Tucsona. Med drugim ima tudi 360 pogled kamer, se pravi, avto ima 4 kamere za lažje parkiranje, manevriranje, tako da ga v boks res lahko spravite do milimetra natančno. Pa všeč mi je tudi ta opcija, ker lahko v bistvu pogledaš samo v stransko kamero pri sprednji ali pa zadnji gumi, tako da vidiš, koliko si oddaljen od pločnika, da ne bi slučajno popraskal teh lepih črnih platišč. Poskrbeli so tudi, da sta sprednja in zadnja sedeža ogrevana, sprednja dva sta tudi električno pomična v vse smeri, pa še ena stvar, ki jo moram izpostaviti tukaj noter, je tudi Krelov zvočni sistem in tisti, ki imate radi malo bolj kvaliteten zvok, boste zelo veseli tega. Pa so pa tukaj še tiste malenkosti, ki doprinesejo k celoti tega avta. Kakor na primer brezžično polnjenje telefona, opcija Apple CarPlaya, digitalni radio in ta lista se kar nadaljuje. Ampak jaz mislim, da sem bistvo kar zadel. Bistvo pa je, da je Hyundai uspel narediti terenca, ki zgleda malo bolj športno, pa tudi pelje se malo bolj športno. In tukaj Hyundaiov en oddelek spet nadaljuje svojo uspešno zgodbo. In to je vse od mene za danes. Če še niste kliknili subscribe, tukaj spodaj tista rdeč gumb, pa se vidimo v naslednjem vlogu.